Jaz sploh ne upam iti več na Instagram. Prav vsakič, ki začnem gledati storije, me začne grabati panika. Za kakšne storije pa gre? Ma večinoma so ljudje na potovanjih ali pa na izletih. Dostkrat gre pa sam tako za kakšno zabavo ali pa čist navadno druženje. In neprijeten občutek izhaja iz tega, ker vi niste tam? Dobesedno nikoli nikamor ne grem. Leto sem bil sam 3 tedne na Tajskem, pa enem 10 dni v New Yorku, pa za kakšen vikend grem tako v Milano ali pa Pariz ali pa Budimpešto. Ampak se šele marc. Vem, ja. Jaz sem pa že čist brez denarja. Zdaj največ, kar lahko naredim je, da grem enkrat na teden na kakšno filmsko premiero ali pa na modno revijo. To pa ne zveni toliko slabo. Ma brez zveze je. Mislim, ja, že dolg nisem bil niti v kinu, kaj še na premieri. No, pa ti ljudje, ki jih gledate na storijih, to so vaši prijatelji? Ma ne, to so ljudje, ki jim sledim na Instagramu. Eni influenceri, par je kriptomilijonarjev, pa tako nasploh, eni fejniči pač. Zveni kot, da spremljate zelo premožne ljudi. S čim se pa vi ukvarjate? Ma trenutno sem brez šihta, tako da živim doma pri te stari. Dobro, kaj pa potem vi delate, ko ne hodite na filmske premiere in na modne revije? Ma ne, se nimam toliko časa. Sem pa tja odigram kakšno video igro, to je pa to. Video igre. Moj sin igra Fortnite. Ma ja, taj za otroke. Jaz igram Apex Legends, League of Legends, Call of Duty, Ark, pa Sims, da se sprostim. No, to je pa kar precej igr. Zveni kot, da imate zelo veliko časa za igranje. Ja, sem mi pa zmanjka cajta za gledanje serij. A vi veste, koliko enih nadaljevank pride ven vsak mesec? Jaz jih sploh ne morem pohajati več. Zdaj trenutno gledam sam Mandaloriana, pa The Book of Boba Fett, pa Ashoko, pa Andor. In to so samo Star Wars zadeve. Kaj pa Marvel? Zato sploh nimam cajta. Veste kaj, Robi? Vaš čas je potekel. Ne, pa ni še pol ure, man. Ampak bova že vse en zaključila, zato ker mene začenja grabati panika. Kaj? Zakaj pa? Zato ker očitno delate vse stvari, ki si jih tudi jaz želim delati. Potujete po svetu, hodite na družabne dogodke, igrate video igre in vse to medtem, ko ste brezposelni in ves čas brez denarja. Zače pa tako poveste, samo pa v bistvu kar fajn. Ja, no, pol pa probite delati karkoli od tega, ko boste imeli enkrat službo pa otroke. Zdaj pa adio. Hvala, se kar malo boljš počutim. Fortnite is up for you.